Kakovostni bivalni prostori so svetli in zračni, to pa zahteva uporabo velikih steklenih površin in to ne le v pritličju, ampak v vseh nadstropjih, tudi mansardi. Seveda pa se uporabniki teh prostorov želijo pod velikimi steklenimi površinami počutiti varne. Zanimalo nas je, kako je zagotovljena varnost pri zasteklitvah v strešnih oknih. Zato smo obiskali razstavni salon podjetja Velux, kjer so nam njihovi strokovnjaki kar s kladivom prikazali trdnost stekla. Zasteklitev v strešnem oknu ima zunanje in notranje steklo. Zunanje steklo je kaljeno in s tem odporno na udarce. Notranje steklo pa je lahko ali običajno ali lepljeno. Lepljeno steklo se za razliko od običajnega ob morebitnem razbitju ne razleti po prostoru. Sodelavec tehnične podpore v podjetju Velux nam bo najprej pokazal trdnost zunanjega stekla. Ker pa je zunanje steklo kaljeno, je seveda potrebna veliko močnejša sila, da se to steklo razbije. Kot smo lahko videli, je bilo potrebno precej krepkih udarcev, da se je steklo razbilo. Zato se vam ni treba bati toče. Kljub temu, da se je steklo razbilo, pa se stekleni delci niso razleteli po prostoru. Kaj pa steklo na notranji strani oken? No, tukaj v tem primeru pa gre za običajno steklo, za katero boste videli, da se lahko že ob rahlem udarcu razbije. Če se boste odločili za okna, ki imajo na notranji strani običajno steklo, se morate zavedati, da se ob udarcih to steklo zelo hitro razbije, stekleni delci in to veliki delci zelo ostrimi robovi pa se razletijo po prostoru. Takšna stekla so še posebej nevarna v otroških sobah, kjer se nesreča lahko zgodi v trenutku. Zato priporočamo, da namesto običajnega stekla izberete lepljeno. Če pa je notranje steklo lepljeno, se ob udarcu ne razleti, podobno kot pri avtomobilskih steklih. Glede na številne naravne ujme v zadnjih letih se graditelji vse bolj zavedajo pomena varne zasteklitve. Pričakujejo, da je zunanje steklo na zunanji strani tako močno, da zadrži udarce toče. Mi smo se lahko prepričali, da steklo zdrži celo udarec 400-gramske jeklene krogle. In to nam omogoča kaljeno steklo. Malo manj pa se graditelji zavedajo, kako pomembno je, kakšne lastnosti ima notranje steklo. Kajti tudi to steklo mora biti varno in se ob morebitnih udarcih ne sme razleteti po prostoru. Zato je pomembno, da izberemo strešna okna, ki imajo na mesto običajnega stekla na notranji strani lepljeno steklo. Tako se bomo v svojem domu zares počutili varne.